Torej, danes, današnjo pošto, sem tudi sam dobil obvestilo predsednika, od predsednika državnega zbora, gospoda Franceta Cukjatija, katerega naš poslanski kolega, magister Janez Drobnič, obvešča, in sicer z včerajšnjim datumom je ta dopis, bom kar prebral. Spoštovani gospod predsednik, sporočam vam, da dokončno in nepreklicno izstopam iz poslanske skupine Nova Slovenija, krščansko-ljudska stranka v okrepaju NSI, s spoštovanjem, magister Janez Drobnič, poslanec državnega zbora. Lahko iskreno rečem, da poslanska skupina Nove Slovenije obžaluje izstop magistra Janeza Drobniča iz naše poslanske skupine. Verjamemo namreč, da bi lahko s skupnimi močmi tako za Novo Slovenijo, predvsem pa za Slovenijo, še skupaj naredili resnično veliko dobrega. Zato smo v poslanski skupini Nove Slovenije malce razočarani na tem, da nas je magister Janez Drobnič zapustil praktično neposredno pred jesenskimi državnozborskimi volitvami. Zaenkrat ostaja član Nove Slovenije in tudi visok funkcionar in sicer podpredsednik Nove Slovenije. Kakšno je ozadje izstopa magistra Janeza Drobniča iz poslanske skupine Nove Slovenije? Kot ste tudi sami izvedeli iz njegovih izjav, pravi, da je razočaran na tem, da ga na torkovi seji izvršilni odbor Nove Slovenije ni potrdil za kandidata na državnozborskih volitvah. Osebno sem prepričan, da bi izvršilni odbor magistra Janeza Drobniča potrdil, seveda pa se on sam, tako kot vsi člani Nove Slovenije, moramo zavedati, da imamo seveda do stranke tudi nekatere obveznosti. Kakšne pa so te obveznosti, zaradi katerih je izvršilni odbor zaenkrat odložil odločanje o tem, ali bo Janez Drobnič kandidat Nove Slovenije ali ne. Nova Slovenija ima sprejet dogovor na izvršilnem odboru, da vsi poklicni funkcionarji Nove Slovenije, se pravi vsi tisti, ki dobivamo redno mesečno plačo, dajemo določen prispevek, finančni prispevek, gre za 5% od mesečne plače za stranko. To je pravzaprav eden ključnih načinov financiranja naše stranke. Magister Janez Drobnič, kot je ugotovil izvršilni odbor na torkovi seji, tega ni naredil. Vkolikor bi to naredil, recimo do naslednje seje izvršilnega odbora, sem še enkrat poudaril, prepričan, da bi izvršilni odbor potrdil njegovo kandidaturo. V tu moje osebno razočaranje oziroma vprašanje si sam postavljam, zakaj pravzaprav za izstop iz poslanske skupine. Ampak to je pač njegova odločitev, ki jo je nenazadnje treba spoštovati. Sam pa napovedujem, da ni in ne bo nobenih diskreditacij Janeza Drobniča s strani poslanske skupine Nove Slovenije. Želimo ostati dostojanstveni, želimo imeti dostojen odnos do svojega poslanskega kolega in vidnega funkcionarja Nove Slovenije. Naj vas pa spomnim, da je magister Janez Drobnič užival takrat, ko je bil minister in pravzaprav vedno, veliko simpatij strani poslanske skupine, saj je poslanska skupina Nove Slovenije bila edina, ki je takrat, če se spomnite, glasovala proti razrešnici njega kot ministra. Razrešnico pa je, kot veste, predlagal predsednik vlade gospod Janez Janša. Edino naših 7 glasov je bilo tisti, ki so bili proti razrešnici, namreč 2 naša kolega sta imela službene obveznosti in nista bila na tisti seji. Še več, takrat, ko je predsednik vlade predlagal razrešnico, je izvršilni odbor imel temeljito razpravo na svoji posebni seji na to temo in je sklenil, da se magistra Janeza Drobniča podpre, oziroma da se ne podpre razrešnice z mesta ministra za delo, družino in socialne zadeve. In naj še povem, da je predsednik Nove Slovenije, dr. Andrej Bajuk, si veliko prizadeval v koalicijskih pogajanjih, da je
resor ministrstva za delo, družine, socialne zadeve pripadal Novi Sloveniji in da je vodenje tega resorja bilo zaupano prav magistru Janezu Drobniču.